je lepo, če mlad si in zaljubljen. A kaj? Na žensko moraš zmeraj čakat. In kot na straži star soldat, pod uro sem in tja korakat. Čakam jo že od šestih, sedaj je ura sedem, če je ne bo ob osmih, počakam do devetih in potlej ob desetih se razjezim in grem. Že Mark Anton je čakal Kleopatro, namesto da bi kaj za Rim napravil. In preden ženska je prišla, je glavo in oblast zapravil. Čakal jo je od šestih, bila je ura sedem, ni je bilo ob osmih, strpel je do devetih in butec ob desetih še zmeraj ni odšel. Vemo, kaj je bilo z Napoleonom. Zmeraj mudila je Marie Louise. Je čakal njo, dočakal Waterloo. Nikdar več videl ni Pariza. Čakal je od šestih, bila je ura sedem, ni je bilo ob osmih, strpel je do devetih in butec ob desetih še zmeraj ni odšel. In Ferdinand tam v mestu Sarajevu Zofijo čakal je z rdečo rožo. Kaj je bilo? Gavrilo mu je svinec pihnil pod cesarsko kožo. Čakal jo je od šestih, bila je ura sedem, ni je bilo ob osmih, strpel je do devetih in putec ob desetih še zmeraj ni odšel. Iz zgodovine torej nauk je takle. Ni dobro ženske preveč dolgo čakat. Lepo je, če zaljubljen si, ni pametno pa žensko čakat. Sedem, če je ne bo ob osmih, počakam do devetih in potlej ob desetih se razjezim in grem.